Ja, glede na to, da je bila operacija uspešna, pa da sem vse bolj aktiven na terapijah, se počutim zelo dobro. Ja, trenutno poteka z enimi taki bolj lažjimi vajami na ortopedski kliniki. Čakam na toplice, pol bom pa začel delati na ZVD-ju z posebnim trenerjem. Predvidoma naj bi rehabilitacija trajala 8 mesecev, tako da po enem petem mesecu naj bi se že priključil, ne vem, z ekipo, bi začel neki teč, pa tako bolj lažji taki trening. Ja, glede na to, da imam skoraj vsak dan terapije, se potrudim čim večkrat prijeti na treninge, na tekme pa grem pogosto, še posebej na domače tekme. Ja, glede na to, da zdaj ne igram, jim ne morem obljubljati golov, sam jim sporočam pač, da navijajo za našo Olimpijo, zato ker bo tudi mojim soigralcem lažje prijeti do zmage. Skupaj smo močnejši.